Za nekatere katastrofa, za druge sanjska ponudba. Za kako smotrno potezo gre v resnici, pa nam bo pojasnila gospa Ksenija Bajoneti, svetovalka Ministrstva za obrambo. Gospa Bajoneti, dober večer. Dobro večer tudi vam in hvala za vabilo. Torej, vlada je sedaj odstopila od nakupa bokserjev z argumentom, da nakup ni gospodaren, ampak to lahko davkoplačevalce stane 70 milijonov evrov, a ni to še bolj negospodarna raba denarja? Na prvi pogled res zveni, kot da smo 70 milijonov evrov vrgli skozi okno kot nekega ruskega oligarha. Ampak če pogledamo na situacijo z drugega zornega kota, je hitro jasno, da smo z odstopom od pogodbe pravzaprav ogromno privarčevali. Ne razumem. Kako smo lahko privarčevali, če bomo desetine milijonov evrov morali plačati, v zameno pa ne dobimo niti šraufa? Treba je razmišljati na dolgi rok. Ne vem, če veste, koliko bi naša država stalo vzdrževanje 45 oklepnikov. Vsak dan, ko smo brez oklepnikov, prihranimo kakšnih 20 tisoč evrov, ki bi jih sicer porabili za servis, za varovanje, gorivo. Ne vem, če ste opazili, ampak dizel je vsak dan dražji. Ali naj naši vojaki zavijajo z avtoceste vsakič, ko ostanejo brez goriva in po vaseh iščejo bencinsko črpalko kot vsi ostali. Ne vem, če našim fantom to privoščimo, no, ne vem. Ne, to res ni lepa izkušnja. Da ne omenim, koliko bomo privarčevali pri cestninah. Ne vem, če se zavedate, koliko stane vineta za oklepnik. Bog ne daj, da gremo na Hrvaško, ker tam šele znajo nabijati cestnine. Mi smo Ministrstvo za obrambo in obramba države se začne z obrambo proračuna. Sedaj razumem, dejansko je to dobra taktika. Seveda. Zdaj imamo na voljo milijone in milijone privarčevanih sredstev, ki jih lahko namenimo za nakup tistega, kar Slovenija najbolj potrebuje. Recimo 20 reševalnih helikopterjev, da si Čehi, ki se izgubijo na Triglavu, ne rabijo deliti prevoza kot kakšni Čehi. Ampak 20, a ni to malo preveč, mislim, to bo spet predrago. Seveda bo. In najboljše pri celi stvari je, da tudi od te pogodbe zlahka odstopimo in plačamo samo 50 milijonov kazni. Pomislite, koliko bomo prihranili, če helikopterjev sploh nimamo. Sliši se fantastično, gospa Bajoneti, najlepša hvala za vaš obisk. Tudi vam. Ejo, ti si že subscriber. Ja, valjda. Doba še ni. Jelega. Ja, pa kaj čakaš, človek? Zresni se vendar!